energetsko krizo. Podpiram razmišljanje našega koordinatora gospoda Van Nistelrooja, da bi podobno kot smo pri reševanju finančne krize v Grčiji, tudi za reševanje begunske krize poiskali učinkovite, hitre rešitve. Žal smo včasih, tudi sam sem bil župan, delali izmenjave na mejah z zelo prijetnimi projekti, danes je pa, ne vem, meja Slovenija-Hrvaška predmet begunske krize, tako kot so bili že vse druge meje, ali komisija in tudi vi, kaj razmišljate o tej smeri. Na drugo vprašanje pa je vezano na jadransko-jonsko strategijo. Vemo, da so tu štiri države, ki še niso članice Evropske unije, ki se delujejo Bosna, Srbija, Črna Gora, Albanija. Zunaj tega kroga pa najbrž sodi v ta teritorijalni okvir so še Makedonija in Kosovo. In moje vprašanje gre v smeri, ali ocenjujete, da so predpristopne pomoči za te države iz tega Zahodnega Balkana dovolj velike in predvsem kakšen je vaš pogled na bodočo kohezijsko politiko, ali bodo te države tudi upravičene do takšnih kohezijskih sredstev, kot so bile države zadnjih 10-12 držav, ki se pridružilo Evropske unije. Thank you. The next question from Mr. Novakov.